Vesel sem, da lahko v današnji avtomobilnosti pozdravimo ministra za promet. Lep pozdrav. Bova kar začela z eno tematiko, ki je tudi na avtomobilskih sejmih zelo pogost tema. In sicer tudi avtomobilska industrija se prilagaja na zvrsti prometa, multimodalnost temu pravimo. Kako smo Slovenci, nasploh kako je ministrstvo pripravljeno na to? Lep pozdrav gledalkam in gledalcem avtomobilnosti tudi z moje strani. Te zadeve, ki se tičejo multimodalnosti, to je uporaba še drugih prevoznih sredstev, ne samo avtomobila, pravzaprav prihajajo vse bolj v prvi plan in tudi v Sloveniji pravzaprav moramo na tem področju narediti več. Evropska komisija zelo poudarja, da je potrebno na tej trajnostni mobilnosti, torej na vseh ukrepih, ki zmanjšujejo emisije CO2 v prometu, narediti večji napredek. Mi vemo, da kar 40% emisij CO2-ja denimo se proizvede v prometu, tako da tukaj moramo res narediti en večji napredek. Tukaj so potem vsi ukrepi, ki recimo grejo v smeri, da se bodi si preusmerja tovor iz cest na železnice, ukrepi, ki spodbujejo uporabo javnega potniškega prometa, ukrepi, ki spodbujejo uporabo alternativnih virov goriv. Tukaj je zlasti pomembna tudi uvajanje električnih vozil v uporabo. Tako da na teh področjih na ministrstvu delamo. V ta namen smo tudi ustanovili prav v letošnjem letu posebno službo za trajnostno mobilnost, tako da računamo, da bomo na teh področjih imeli še veliko, veliko izzivov in da bodo tudi rezultati slej ko prej vidni. Se vam zdi, da smo Slovenci še vedno preveč vezani na lastništvo avtomobila, da imamo še vedno to preveliko bolečino, kar se tiče javnega prevoza? Kako tukaj spremeniti, ne vem, nek tok misli, zavest? To je prav gotovo ena izmed, bom rekel, lastnosti Slovencev. Mislim, da si zelo v naši naravi je, da si stvari zelo radi lastimo, tako stanovanja kot tudi avtomobile. Tukaj mislim, da smo tudi v evropskih statistikah v vrhu po lastništvu tako stanovanj kot tudi avtomobilov. Naš vozni park je ne nazadnje tudi zelo sodoben, ni zelo star. V primerjavi tudi z razvitejšimi evropskimi državami imamo zelo mlad pravzaprav vozni park, sodoben vozni park. Tako da v tem pogledu smo, bom rekel, zelo, zelo napredni in prav na teh področjih se v razvitih evropskih državah že dogajajo premiki, da se pravzaprav predvsem mladi ljudje ne odločajo več toliko za lastništvo avtomobila, ampak začenjajo uporabljati druge načine, kot so deljenje uporabe avtomobilov po sistemih, ki so podobni, kot je recimo v Ljubljani poznamo ta sistem izposoje koles. Zdaj prihaja tudi že pravzaprav sistem izposoje avtomobilov, tako da boš ti svoje potrebe po mobilnosti, po potovanjih zadovoljeval na drugačne načine, ne samo z lastništvom avtomobila. Mi vemo, da se poprečen recimo avto, ki si ga lastimo, je v uporabi mogoče 5% vsega časa. Ostali čas stoji nekje parkiran in ta čas izrabe vozil moramo kar se da povečati, tako da si bomo ta vozila znali in upali torej deliti med sabo in tukaj to predstavlja en velik, velik preskok v miselnosti ljudi. Tako da verjetno bo za to potreben določen čas, ampak te stvari prihajajo na vrato in računamo, da bo tudi v Sloveniji se ti sistemi zlasti v urbanih središčih, da se bodo prijeli. Kako je z električnimi vozili? Zdaj, veliko je govora, brezemisijska vožnja, evropske subvencije. Kako je Slovenija pripravljena na ta val električnih vozil, ki jih bo pričakovati v naslednjih letih? Električna vozila so, oziroma uvajanje te tehnologije, teh pogonov, so tudi ena od priložnosti za slovensko gospodarstvo. Mi vemo, da imamo tukaj kar nekaj podjetij, ki na teh področjih delajo in so v vrhu teh tehnološkega razvoja, tako na področju električnih pogonov, kot na področju baterij, akumulatorskih baterij. Tako da je, bom rekel, to spodbujanje te industrije v interesu tudi slovenskega gospodarstva, seveda pa na drugi strani pomeni tudi, bom rekel, velike spremembe v samem prometu, manj emisij neposredno strani vožnje.
Tukaj so sicer lahko očitki, ne, da emisije nastajajo pri proizvodnji električne energije. Je pa treba vedeti, da recimo v tej energetski mešanici proizvedene električne energije, ki jo imamo v Sloveniji, ta delež emisij CO2-ja v kilovatni uri električne energije še vedno manjši, kot če to kilovatno uro energije proizvedemo recimo iz bencina ali pa dizelskega goriva. Tako da tudi v tem pogledu je torej električni pogon v Sloveniji recimo konkretno ugodnejši z vidika emisij CO2. Da pa ne govorimo o hrupu in tako naprej, manjših ni emisij trdnih delcev. In predvsem v prihodnosti, ne, z novimi tehnologijami bomo dejansko lahko rekli, da je elektrika zelena, ne, da ne bo pridelana. Tako, tukaj potem, bom rekel, odpiramo možnost, da tudi na tem področju seveda za ozelenitvijo, z večanjem deleža obnovljivih verov v proizvedenji električne energiji, na nek način pravzaprav najlažje uvajamo obnovljive vere v promet. Mi vemo, da ti drugi načini, kjer se poskuša z biogorivi, ne, s primešavanjem biogoriv, so lahko problematični in niso tako uspešni in imajo seboj potegnejo določene težave. Podobne težave imajo tudi pri gorivnih celicah, ne, recimo, ko tudi se, tam se vodik ne proizvaja. Tako. Ko so ravno pri prihodnosti, avtonomna vozila, veliko se je govorilo, da naj bi tudi v sodelovanju z našimi sosedi Avstrijci naredili nek testno infrastrukturo za zagon te trase avtonomnih vozil. Kako je s tem? Smo pripravljeni? Je to v planu do leta, kaj pa vem? Tukaj še ne bi želel o nekih načrtih časovnih govoriti. Definitivno pa razmišljamo o tem. Ne. Mnogi predpisi, pravzaprav v večini držav, zapovedujejo recimo, da mora imeti voznik ves čas roke na volanu in to vrstne zadeve, kar torej neposredno onemogočajo, ne, avtonomno vožnjo, kjer vemo, ne, da vozilo, bom rekel, lahko vozi brez tega, da bi bilo ves čas pod neposrednim nadzorom voznika. Tako da bomo preverili z tega vidika, kaj bi bilo potrebno v teh naših predpisih spremeniti in bomo šli v to smer, da bi te stvari torej čim prej omogočili, tako da bi tudi Slovenija lahko postala potem neko okolje, kjer bi bilo možno torej preizkušanje seveda pod kontroliranimi pogoji tovrstnih avtonomnih vozil, ki pa prav gotovo spet prinašajo eno veliko revolucijo v našem, bom rekel, premikanju, ne, torej potovanjih. Zadeve bodo torej bistveno manj obremenjujoče, odprla se bo cela paleta možnosti, da bodo vozila uporabljali tudi recimo starejši ljudje, kjer zdaj je potem to lahko problematično. Sigurno se bo izboljšala prometna varnost, ne, ker vsi ti sistemi, ki jih ta vozila uporabljajo, bodo pravzaprav preprečevali, ne, te možnosti nekih konfliktnih situacij. Tako da to področje, ne, pravzaprav odpira neslutene možnosti razvoja in ta tehnologija informacijska, vse ta informatizacija, ki prihaja v vozila, mislim, da bo tukaj preboj in ta preskok teh tehnologij zelo hiter, ne, tako da lahko se bomo s takimi stvarmi srečevali že v 10 letih. Ne. Je potencial, definitivno. Ampak za vas, ki imate pregled, bi lahko špekulirali, kako težko bo predvsem v tistem obdobju, v tistem sivem obdobju, ko bodo še običajno vozila na cestah in pa neka, ki se jim bo reklo na pol avtonomna. Ja, to obdobje bo nedvomno tisto, ki bo predstavljalo pravzaprav največji izziv, ne, za te proizvajalce avtonomnih vozil, ne, ker bom rekel, tisti, ki je tukaj na nek način nepredvidljiv, je pravzaprav človek, ta človeški faktor. Ne? In odzivi te tehnologije na te, bom rekel, zunanje ali pa nepričakovane vplive, to predstavlja največji izziv. Ne? Ko bodo vozila pravzaprav sposobna med seboj komunicirati v popolnosti, ne? In bodo pravzaprav znala predvidevati, kaj počne sosedno vozilo, kaj vozilo v koloni nekaj 100 metrov naprej, kje se dogajajo prometni zamaški, kje se promet upočasnjuje. Vse to bodo vozila lahko v prihodnosti skomunicirala med seboj, poiskala, bom rekel, alternativne poti, kjer bo manj gneče in skratka vse to bo prineslo velike spremembe v dojemanju našega načina potovanja.
tu je prihodnost. Ne? Zdaj pa, če pogledava malo nazaj v preteklost, preteklo leto, malo ne tako prijetna tema. 120 mrtvih na naših cestah, skoraj 1000 težje poškodovanih, skupaj s temi lažje poškodovanimi materialno škodo je to okrog 1 milijarde evrov, kar je skoraj 3% BDP-ja slovenskega. Kdo je kriv? Vozniki, ceste, avtomobili, policija? Kje? Pri vas, vem, da imate statistiko, vem, da pregledujete te stvari. Kako izboljšati varnost na naših cestah in predvsem, da bi bilo manj nesreč s takimi izidi? Ko govorimo o prometni varnosti, kar je nedvomno ena izmed najpomembnejših tem, s katerimi se ukvarjamo tudi na ministrstvu, pa ne le na ministrstvu. Mi vemo, da imamo prav posebno agencijo za varnost prometa ustanovljeno in tudi drugi resori so tukaj zelo aktivni, od ministrstva za notranje zadeve, policije, ministrstva za šolstvo in tako naprej. Skratka, na tem področju je potrebno stalno, ustrajno delo, sistematično delo in zelo težko je pravzaprav precizirati, kateri je tisti ukrep, ki recimo prispeva k izboljšanju ali pa kaj je bilo krivo, kaj je prispevalo k poslabšanju prometne varnosti. Konkretno v lanskem letu smo imeli katastrofalno poletno obdobje, drugo polovico meseca junija in mesec julij, kjer je, bom rekel, število prometnih nesreč in s tem povezano število smrtnih žrtev enormno poskočilo, glede na vse ostale mesece. Ne? Tako da, zdaj, to lahko na nek način pripišemo k povečanju, recimo, prometa zaradi turistične sezone. Mi vemo, da je bilo lansko poletje zelo lepo vreme, ogromno turistov na cestah, ogromno kolesarjev, motoristov in tako naprej. Vse to je prispevalo k večjemu tveganju, ne? In posledično tudi potem večjemu številu nesreč, ki so se, se pravim, v lanskem juliju katastrofalno potem akumulirale. Medtem ko ostali meseci so bili pravzaprav v nekem povprečju ali celo nižje, ne? Ampak kumulativno celotno leto je zaradi tistega poletja potem prebilo, ne? Tiste pričakovane okvire. V letošnjem letu žal, ne, tudi v tem prvem poletju opažamo, da se stanje na prometni varnosti še poslabšuje. Ne. Tukaj smo imeli zelo slab januar, zelo slab april. Tako da mi nedvomno opažamo, ne, da je morda strani uporabnikov prisotna nek občutek, da morda je nekaj manjši nadzor na cestah, ne, in zaradi tega se opaža nekak večje, spet pojav večje hitrosti v prometu, s tem povezan potem delež teh smrtnih nesreč, kajti samo število nesreč se niti ni bistveno povečalo glede na prejšnje obdobje. Tako da mi bomo zdaj pred poletno sezono spet intenzivirali te naše preventivne akcije. Jaz bi tudi preko te oddaje pravzaprav želel apelirati, ne, da se udeleženci v prometu res obnašajo strpno, uvidevno drug do drugega. Mislim, da je ključno to, no, da pravzaprav v prometu upoštevamo druge udeležence, zlasti šibkejše, pešce, kolesarje, motoriste, da se obnašamo, kot da smo v prometu med seboj prijatelji, ne pa konkurenti. Mislim, da je to ključno, ne, da pravzaprav, če nekdo nakaže smer, da ga spustimo, da mu omogočimo, da zamenja vozni pas, ne pa ravno obratno, ne, da skušamo, ne bo šel pred mene, ne, in tako naprej. Ne, skratka, tudi pri sebi, vsakič, ko se usedemo v avto, ne, razmislimo in bodimo na nek način tolerantni, torej, do drugih in jim omogočimo, torej, varno vožnjo tako sebi kot drugim. Zanimivo, ne, ker avtomobil nas včasih na nek način ščiti. Ne. V trgovini se nikoli ne prerivamo z vozički, ko nas ljudje direktno lahko pogledajo tako, oči. Ja. V avtu se pa čutimo nekak, ne, kot da imamo neko posebno moč. Ne. Ja. Povejte mi, glede na to, da prihajajo poletni meseci in da Slovenija je tranzitna država, veliko ljudi gre samo čez Slovenijo. Kje so tukaj možnosti? Zdaj, neke druge države znajo to zelo lepo izkoriščati. Sicer so daljši avtomobilski oziroma avtocestni na trasi. Kako bi lahko mi še bolje izkoristili ljudi, ki gredo samo čez Slovenijo?
Ja, tukaj zdaj imamo dva vidika. Eno je, da se pravi, da omogočimo kar najbolj tekoče odvijanje prometa. Ne? To pomeni, da z prometnimi informacijami, ki so na voljo, voznike obveščamo, ne? Kje so, katere poti so recimo najbolj zasedene, kje so potem možni alternativni obvozi. Tukaj na tem področju pravzaprav veliko pozornost oziroma veliko pričakovanja polagamo na novo ustanovljeni nacionalni center za upravljanje prometa, kjer bomo s temi prometnimi informacijami v realnem času tudi bolje informirali voznike, recimo tudi vse te službe, ne, upravljavci cest, DARS in tako naprej, se pripravljajo na poletno sezono, zlasti recimo pričakujemo težko situacijo na gradbišču avtoceste med Draženci in Gruškovjem, kjer tudi sicer, ne, je vsako leto prihajalo do velikih zastojev v letošnjem letu, kjer pa je tam gradbišče, ne, se pa to pričakuje, da bo še pravzaprav še večji problem. Tako da se v sodelovanju tudi z ostalimi državami bomo pristopili k intenzivnemu obveščanju voznikov, ne, da se temu odseku, če se le da, izognajo, ne, da ne bodo še po nepotrebnem povečevali teh prometnih težav. Sicer pa, jaz mislim, da kot turistična država, ne, bi morali ta turistični tok kar v največji možni meri izkoristiti, ga znati zaustaviti, tudi če je recimo samo za nekaj ur, ne, da si ogledajo naše turistične znamenitosti. Predvsem pa mislim, da bi morali narediti čim več na pravzaprav temu turizmu, kolesarskem turizmu. Ne. Tako da to je tudi eno od področij, kjer bomo v prihodnosti recimo še na izgradnji kolesarskih stez in tako naprej, kolesarskih teh, predvsem daljinskih povezav, narediti več. Kajti to je tudi eno od področij, ne, kjer lahko Slovenija ogromno ponudi, pa mislim, da imamo še veliko neizkoriščenih potencijal. Imamo kar nekaj potencijala. Če gremo še k naši oddaji, že v pretekli sezoni smo začeli z akcijo Osnovne šole varne vožnje, kjer osnovnim šolam, kjer smo seveda prej preverili, ali ustrezno prevažajo svoje otroke, podarjamo jahače. In ugotovili smo, da ne bom rekel veliko, ampak bom rekel kar večina osnovnih šol, tiste, ki bi morali sedeti na tako primerni opremi, tega nimajo. Kako pomembno je to ozaveščanje in zdaj to kazanje s prsti, ne, vse nas skrbi za otroke, ne, starše skrbi, učitelje skrbi, šole skrbi, občine skrbi, prevoznike skrbi, vas, agencijo za varnost v prometu, ampak nihče pa na nek način še tega ni pogledal. Je to res taka specifična zadeva, ampak ker ravno pri najmlajših bi morali začeti z nekimi pravili v prometu? Nedvomno je ta, bom rekel, vzgoja o prometni varnosti že od malih nog, se pravi že v vrtcu, pa potem v osnovni šoli in potem zelo pomembno nalevanje v srednji šoli, ključnega pomena, da potem, bom rekel, vzgojimo take udeležence prometu, ki bodo ravnali drugače, ne, oziroma tako, kot je to potrebno in primerno. In mislim, da na tem osnovnošolskem ali pa predšolskem delu delo poteka kar v redu. Mislim, da je ozaveščanje in osveščanje v osnovnih šolah uspešno poteka, da so otroci zelo dobro ozaveščeni, zelo dobro poznajo, kakšna je varna udeležba v prometu in tako naprej. Mislim, da se dostikrat celo zgodi, da otroci opozarjajo starše, ne, da so naredili kakšno napako, skratka, ne obratno, da bi bili starši vedno zgled, ne, ampak celo obratno. Ne. Tudi sam sem že bil opozorjen strani svojih otrok. Ko je otrok vprašal starša, ne, zakaj ni pripet, pa je rekel, starš, briga se zase. No, to mislim, da res ni primeren odziv. Ne. Tako da najmanj kar je, če se že ni privezal, se bi takoj v tistem trenutku privezal in se zahvalil za prijazno opozorilo. Ne. Tako da na tem področju je, mislim, da kar precej bilo že storjenega, seveda to je treba še nadaljevati in tudi izboljševati. Mislim, da je pa še veliko treba narediti pravzaprav v srednjih šolah, kjer pravzaprav takrat, ko mladi prihajajo, torej v stik z intenzivnejši stik s prometom, ne, ko se torej pripravljajo na vozniške izpite, pa na nek način
tega bom rekel, preventivnega dela pa še nimamo ustrezno zasnovanega in tukaj pa moramo narediti še več. Ne? In tudi na agenciji že pripravljajo pravzaprav programe, ki bodo tudi na tem področju, se prav v srednjih šolah, izboljšali to zavedanje, ne? In ozaveščenost. Da bomo že pri mladih začeli z ozaveščanjem, kako se v prometu obnašati. Da bomo kot starejši bolj strpni in boljši vozniki. Če se malo še dotaknemo samih kolesarskih poti, dolgih kolesarskih poti, ki gredo čez različne občine, kako težko je to izpeljati? Je tukaj prihodnost? Se bo to vlagalo? Ja, v pretekli finančni perspektivi, ne, sofinancirani z evropskimi sredstvi, torej do leta 2015, je kar nekaj takih projektov bilo realiziranih, tudi v sodelovanju med večjimi občinami, ne, in zlasti tudi torej, pomembnem sodelovanju države, ki je tudi, bom rekel, te projekte financirala in so bili podprti z evropskimi sredstvi. Žal pa v naslednji finančni perspektivi evropskih sredstev za to vrstne daljinske kolesarske povezave ni na voljo, bodo pa na voljo za kolesarske povezave v urbanih središčih, tako da tukaj pa mislim, da lokalne skupnosti tudi v okviru priprave celostnih prometnih strategij, ki je tudi, katerih pripravo tudi pravzaprav podpiramo z evropskimi sredstvi, skratko v okviru teh torej konceptov trajnostne mobilnosti, se bodo lahko tudi urejale kolesarske povezave torej znotraj urbanih središč in te zadeve pa se bodo lahko torej tudi še podpirale z evropskimi sredstvi, tako da nekaj na tem se bo naredilo. Na kolesarskih povezavah bomo pa morali, teh daljinskih, bomo pa morali najti način torej za financiranje iz proračuna. Ne? Tukaj pa vemo, da se potem dosti krat mora tehtati, ali bomo šli graditi oziroma obnavljati neko cesto ali graditi novo kolesarsko povezavo, kar pa običajno potem prevlada, ne? Da vlaganje v cestno infrastrukturo. Ampak kot rečeno, na tem področju bo potrebno še narediti nek napredek in računamo, da če ne v tej perspektivi, pa v naslednji, da bomo spet lahko zagotovili tudi evropska sredstva za ta namen. Najlepša hvala za vaš čas. Hvala tudi vam. Bilo mi veselje, res.